Cenjene gledalke in gledalci, spoštovani gospod predsednik in njegova cenjena družba slovenskih najvplivnejših pravnikov, ki v dobro Slovenije sedate za okroglo mizo, najbrž pokra ne boste igrali, če pa že, ne zastavljajte usod slovenskih državljanov. Lepo pozdravljeni iz studija 136, to so Vesti na vesti. Predsednik republike Danilo Türk je včeraj odgovarjal na vprašanja v zvezi z najemom letala za dvodnevni uradni obisk v Bosni in Hercegovini, za katerega naj bi porabil kar 89.100 evrov. Jaz sem v preteklih dneh natančno pogledal dokumentacijo, ki sem jo zahteval od svojega urada, da bi ugotovil, kako je do teh visokih, resnično previsokih stroškov prišlo. Pojasneno mi je bilo, da so ti stroški nastali zaradi omejenega časa, ki je bil na voljo za pripravo obiska, varnostnih faktorjev in pa zlasti zaradi ekonomskih razmer na trgu najemanja letal v tistem času. To je seveda pojasnilo, ki ne zadovoljuje povsem. In jaz nisem zadovoljen z tem, niti z stroški, ki so nastali, niti z vsem, kar zadeva postopek. Zato sem zaprosil Računsko sodišče, da pregleda vse dokumente, da ugotovila so bile morda narejene kakšne napake in da potem da tudi priporočila. Upamo pa, da se predsednik zaveda, da februarja v Slovenijo prihaja naš Falcon. Kaj se bo dogajalo s pregrešno dragim vladnim letalom, je na vladni tiskovni konferenci razložila ministrica za obrambo Ljubica Jelušič. Najemnik, ki je doslej uporabljal to letalo, se odločil, da pogodbe ne nadaljuje, kar pomeni, da moramo poiskati ustrezno rešitev za to, kaj bo z Falconom v prihodnje. Ker gre za strokovno, precej zahtevno rešitev, smo se odločili imenovati delovno skupino, v katero smo imenovali člane iz tistih ministrstev, ki lahko na najbolj strokoven način razrešijo ta problem. Pričakujemo, da bomo predvidoma v 14 dnevih, če bo potrebno tudi več, pripravili odločitev o nadaljnjem usodi Falcona in to odločitev bomo dali v predvidoma vladi. Privlačni premier Pahor pa je že najavil zategovanje pasu pri funkcionarjih. Vlada se bo odločila za tisto, ki bo najbolj gospodarno. Ki bo najbolj gospodarno. Bomo kmalo pripravili paket varčevalnih ukrepov, ki bo temeljil na izhodišču, da se moramo vsi, ki dobivamo plače iz državnega proračuna ali od denarja davkoplačevalcev, odreči vsakemu ugodju ali udobju, ki ni pomembno za upravljanje našega Premier Pahor zveni, kot da bi se ne zavedal, da je vmes že postal premier. Njegov način izražanja še vedno zelo spominja na tistega iz predvolilne kampanje. Ob 60. obletnici Splošne deklaracije človekovih pravic so včeraj na Pravni fakulteti v Ljubljani pripravili mednarodno konferenco, na kateri je zbrane uvodoma nagovoril predsednik republike in med sodobnimi problemi na področju človekovih pravic izpostavil terorizem in splošno skrb za varnost. Terorizem pomeni grobo kršitev človekovih pravic. Ne samo tistih ljudi, ki postanejo neposredno prizadete žrtve terorističnih napadov, ampak tudi kršitev pravic vseh tistih, ki so posredno ogroženi kot tarče izsiljevanja. Terorizem je torej treba preprečevati in koliko je mogoče zatreti. V ceno leta v Bosno in Hercegovino je bil bržkone vključen pester animacijski program in tako predsednik ni imel časa, da bi si ob obeležitvi obletnice pripravil za Slovenijo aktualnejši govor. Lahko bi recimo poudaril pomen pravice otrok do kvalitetnega izobraževanja, dostojnih delovnih pogojev, tudi tujih delavcev v Sloveniji, ki so jih nekateri podjetniki nastanili kar v kontejnerjih, da pravic Romov in izbrisanih niti ne omenjamo. Ne, mi bomo raje reševali svetovni problem terorizma. Nekdanji podpredsednik Združenih držav Amerike, Nobelov nagrajenec, Oskarjevec in že nekaj let veliki borec za ohranitev čistejšega okolja Al Gore je obiskal Slovenijo in se srečal s predsednikom Türkom. I have long been an admirer of our country and I well remember during the 1990s when
I was vice president of the United States, marveling at the very impressive transition here in Slovenia and the leadership that Slovenia has provided in this region. Ena od slavnih izjav Ela Gora je tudi, da smo lahko ob vse, če ne opustimo starih navad. Enako velja tudi za kajenje. Vodja sektorja kriminalistične policije Branko Japelj je na novinarski konferenci pojasnil, da je bil podpredsednik stranke Zares Andrej Rus pred dnevi pretepen zaradi cigaretnega ogorka. Na podlagi vseh zbranih obvestil in dokazov smo ugotovili, da je kaznivega dejanja utemeljeno osumljen 27-letni državljan Slovenije, doma iz okolice Maribora. V kriminalistični preiskavi smo ugotovili, da je navedeni na parkirnem prostoru, da se je navedeni na parkirnem prostoru zapletel v verbalni konflikt z oškodovancem in ga pri tem z roko udaril v obraz. Po izjavi osumljenca naj bi ga udaril dvakrat. Poslanec stranke Zares Franci Kek je spregovoril o morebitnem referendumu o gradnji džamije v Ljubljani, ki ga je predlagal ljubljanski svetnik liste za čisto pitno vodo, Mihael Jarc. V stranki Zares opozarjamo, da je ta referendum zgolj nekaj, da bo šlo zgolj za nekaj tedensko razpihovanje mrčnje in nabiranje političnih točk. Zato tudi pozivamo vse, ki bodo deležni v tem referendumu, to so Ljubljančani, da temu ustrezno pristopijo k tej pobudi. Na božično kosilo vas vabi Ana Praprotnik. V Fundaciji za pomoč otrokom smo se letos odločili v tem prazničnem času izpeljati malce poseben dobrodelni projekt. Namen projekta je zbrati čim več sredstev, ki nam bodo omogočala pomagati domačim, bolnim otrokom v stiski. Projekt smo poimenovali dobrodelno božično kosilo. Zakaj gre? V četrtek, 18. decembra, bomo organizirali dobrodelno božično kosilo s številnimi znanimi Slovenci. Naj jih omenim nekaj. Nuša Derenda, Zmago Jelinčič, Nina Osenar, Ivana Šundov, Jernej Kuntner, Darja Zgonc, Martin Strel, Špela Močnik, Barbara Žgajner-Tavš, Miro Cerar, Katja Jevšek, Aleksander Čeferin, Katarina Kresal, Werner, Urška Drofenik, Jure Robič, Helena Blagne, Aljaš Pegan, Janez Pergar, Sašo Hribar, Boštjan Romih, Sašo Pap, Borut Miklavčič in Bojan Emeršič. Tudi vas vabimo, da postanete del tega projekta. To pa lahko naredite tako, da pokličete na stacionarno številko 090 93 30 90 ali pošljete SMS s ključno besedo POMOC na 1919. S tem boste pomagali bolnim otrokom, hkrati pa boste lahko na tak način izbrani, da se udeležite dobrodelnega božičnega kosila z vsemi naštetimi znanimi Slovenci. Več informacij o samem projektu lahko najdete na spletni strani www.pomagamdoma.org. Zelo hvaležni vam bomo mi, predvsem pa vsi naši otroci, ki nas vse potrebujejo. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. V novem klubu MKC Medvode bodo 17. decembra izvedli dobrodelno dražbo likovnih del slikarjev in fotografov, s katero bodo pomagali socialno ogroženim otrokom, ki jih izbere socialna služba Medvode. Avtori so slikarji iz cele Slovenije. Letos smo se pač odločili, da bomo tudi nekaj fotografov povabili zraven, tako da je nastala neka taka pestra izbira. Poleg tega pa pač tudi obiskovalci, ko so prišli lajki, so tudi v bistvu ustvarjali lahko sami to možnost. Denar pa gre za otroke, za tiste, ki so v bistvu socialno zelo ogroženi. Po delovnem zajtrku, na katerem so organizatorji kinoteke predstavili internetni natečaj Anima Web, smo o animaciji in internetu spregovorili z avtorjem animiranega filma Čikorija in kafe, Dušanom Kastelicem. Še pred parimi leti recimo smo bili vsi prepričani, da bo flash tehnologija prevladala nad internetom, ne, tako ne, te vektorske risbe, zaradi tega, ker so zelo majhne in se lahko hitro predvajajo preko interneta, ne, ampak danes vidimo, da ni tako, ne. Danes razni portali, kot je YouTube, razvijajo in čez dalje bolj so čisto klasični filmčki gor, ne glede na to, v kateri tehniki so narejeni. To pomeni, da sama tehnika
animacija sploh ni več pomembna, kar se interneta tiče. Ne? Še vreme. Precej bolj zanimivo bo v prostoru nad zemljsko atmosfero. Žal polne lune, ki bo jutri po skoraj 35 letih zemlji najbliže, zaradi oblačnosti ne bomo videli. Če bi jo, bi izgledala za kar 15 stopinj večja, svetlejša pa bo za kar 30%. Sicer pa gre razloge za podnebje, kakršno imamo, iskati prav v tem, kajti to je obdobje oblačnosti, obilnejših padavin in celo poplav. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo zbrano pozornost. Polna luna bo imela svoj vpliv in bo gotovo vzela tudi kak davek, zato mirno kri. Lep dan vam želi iz studija 136, ekipa Vesti.